Zakaj pa to? Neko je tu okoli močno smrdi. Smrdi? Odkot? Odkot prihaja ta močan smrad? Smrdi po samem hudiču. Tolik je gotovo tiči hudič. Zelo smrdi. Čudno, kaj? Tam delajo ljudje, ki jih ni prav nič strah. Ljudje se očitno ne bojijo zla. Pozdravljeni. Ta pšenična polja so last velikega kralja čarovnika. Vsi ti ljudje služijo pod njegovo oblastjo. Pripričan sem, da je to dokoli njegova graščina. Tam je, na tisti gori. No, kako lepa graščina. Kljub temu, da je čarovnik. Prisluhite vsi skupaj. Vsak čas se bo tu mimo pripeljala kraljeva kočija. Če kralj vpraša, čigava so pšenična polja, mu odgovorite, da so last grofa. Kakšen čudak? Prvič vidi mačka v visokih škornjih. Razumeli? Če tega ne boste storili, vas brez izjeme žive pojem. In ne pozabite, zdaj pa grem. Kam pa? Na tisto graščino, seveda. Potem bo še tisti, ki ga bodo živega pojedli. Le, kako bi to izgledalo. Niti malo se ne boji kralja čarovnika. Ta maček je morda njegov prijatelj. Kako čudovita pšenična polja. Zanima me, čigava lasco. Grof, to zagotovo ve? Ne, jaz o tem ne vem nič. Morda bo bolje, če povprašamo kmete. Vprašal bi vas, kdo je lastnik teh polja? To so grofova polja. Prosim? Popoln smisel. Ne, to je resnica. Dokoder se je že oko, vse je grofovo. Kaj? Na svetu je možno tudi to. Nekdo pozabi na svojo lastnino. Grofova polja so tako prostrana, da sploh ne ve, da sem njegova. Tisti manček škorni, to je spet njegovo maslo. Moj veliki kralj čarovnik, slaven po celem svetu. Počaščen sem, da vas lahko spoznam. Pravzaprav prihajam s prošnjo. Da? Videl sem že veliko čarovnij pri mnogih čarovnikih. Še nikoli pa tako grozovite, da bi mi otrpnilo telo. Prav zato sem tu. Poznate tako čarovnijo, kralj moj? Ne poznam tvoje moči. A če se ne znebiš teh želja, boš izgubil življenje. Odrečem se svojim škornjem in repu, samo da bi videl kaj takega. Boš rekel, da si pripravljen iti tako daleč? O, ali to pomeni, da bom videl čarovnijo, ki mi bo dvignila lase? Kako se je zagrel. Držal boš besedo, kaj? Seveda, če bom videl nekaj takega, da bom omedlel, moj kralj, vam z veseljem podarim. Veliki kralj, ali ste že? Norčuješ se iz mojih čarovnij, kaj? Ne, nikoli. Je to volk ali pa morda? Vem, kaj si zares misliš. Sploh ne nameravaš zavreči svojega življenja. Moje čarovnije so ti igra. Norčuješ se iz njih. O, moj kralj, je to lev? Že 500 let je tega, kar sem postal čarovnik. A še nikoli nisem bil tako sramožen. To je pravi lev, verjamem vam. Živega te pojem. Samo levane, rotim vas.
Življenje dam kralju, samo ustavite ga. Prosim, prosim, odženite ga. Dovolj je bilo, dovolj, že razumem. Oprostite mi, rotim vas, odženite leva. Življenje dam velikemu kralju. To je tako strašno, da mi je otrpnilo telo. Torej mi boš dal svoje življenje, drži? Kaj naj storim? Očitno sem se prenagil. Tega si nisem predstavljal niti v sanjah. Še vedno se tresem. Nekaj bi vprašal velikega kralja. Veliki kralj se lahko spremeni v ogromnega in strašnega leva. To že vidim. Samo besede so te. Karkesaj se, a prepozno je. Ne vrnem ti življenja. Rotim vas za življenje. Še vedno se tresem. Kako strašno. Tako grozovita oseba ste. Veliki kralj, nekaj pa bi vas še vprašal. Lahko storite nasprotno in ste zelo majhni. To je moja zadnja ponižna želja. Moje življenje je tako ali tako v vaši lasti. V takšnem položaju, takšna želja. Zares si čudan. O, veliki kralj, to je moja zadnja želja. To bi bilo zadnje, kar bi videl, preden grem na oni svet. Veliki čarovnik, veliki kralj čarovnik. Kje pa je? Kje pa ste? Tukaj. O, to je bil zagotovo glas velikega kralja. Je mogoče? Nekaj tako velikega je postalo tako majhno. Kakšno presenečenje. Ne morem verjeti. Kako si neuman? Lahko postanem še manjši. Muha ali uš? Ne, ne, ne. Če bi postali še manjši, vas ne bi niti videl. Dovolj bo. Vse čarovnije, ki ste jih izvedli, so se zgodile v hipu. Ne, ne, ne. Zares me je presenetilo. Ste veliki kralj, ki lahko vidi v dno mojega srca. Prepričan sem, iskreno vam povem. Še vedno ne morem verjeti, da se lev lahko spremenil tako ljubko miško in da ste vse to vi. Prav zares ste veliki kralj čarovnik. Ne, ni vam potrebno odgovoriti. Ni dvoma, ste veliki kralj čarovnik. Čemu ta pogled? S tem pogledom sem hotel samo preveriti, če ste veliki kralj ali ne. Nehaj, ne glej me! Otrpnil sem! Otrpnil? Ko vas takole gledam, vam otrpne telo in ne morete se vrniti v svojo prvotno obliko. Kaj pa počneš? Nehaj! Nehaj! Kakšna smola, pa 500 let ste živeli na tem dolgočasnem svetu. Prosim, ne! Ne upirajte se, pokončal vas bom. Ne. Zdaj vam ne bo več dolgčas, kralj čarovnik. Lahko ste srečni. Sin pozdravil kralja brez zapletov. Poročil se je s princeso in nasledil starega kralja. Obuti maček je postal ministerski predsednik. Dežela je dobila imenitnega voditelja. Gremo na potep po svetu pravljice. Zabavaj se, ker začenja se zabava za vse. Začela se je, pot ki nas ponese v veseli svet. Za vse prijatelje,
ni konca magije, vedno je lepo.